Ok. Kaj so najpogostejše zmote oziroma neke iluzije, v katerih ljudje danes živimo? Oziroma zmote, zakaj pride do določenih simptomov oziroma problemov. Recimo en primer, ki sem ga zdaj že večkrat videl, je, da je kdo prepričan v to, da ga boli ne vem, hrbet ali pa ramena zaradi polštra, zaradi jogija, in potem recimo skozi vašo metodo sčasoma ugotovi, da polšter ali posla nimata nič veze, ampak da ga to boli. Zelo malo veze. Ja, ali pa zelo malo veze, ja, da v bistvu je razlog njegovih bolečin drugje. Kaj so še ta neke take pogoste zmote, ki jih vidite? Najpogostejša zmota je, da smo gospodarji časa in da lahko s časom nekaznovano manipuliramo. Enako je, da smo gospodarji gravitacije in da lahko z gravitacijo nekaznovano manipuliramo. Sprav, da če smo nekje prehitri ali pa prepočasni ali pa preveč ali pa premalo nekaj počnemo, da to ne imelo nobenih negativnih posledic na naše življenje. Težava, ki se tukaj pojavlja, je, da občutek za gravitacijo in za čas dobivamo iz telesa. Zdaj, če je telo ločeno od zavesti s senzorno-motorno amnezijo, nimamo občutka in ne moremo pa v bistvu realno niti čas, niti gravitacijo dojemati, kar pomeni, da je težko najti ravno prav in najti pravočasno. Sploh, ker je pač današnje življenje definira in hitrost današnjega življenja določa digitalna tehnologija, ki pač v bistvu jo lahko pospešujemo do neskončnosti. Človek kot sistem je pa analogen sistem, ki pa ima velike težave s tem, da če nima dovolj časa oziroma če preveč dogodkov v določenem času, zgubi občutek za telo, ker ga telo opozarja, da je dogodkov preveč, okolje mu pa omogoča, da lahko več kot dogodkov je sposoben sprocesirati v enakem času, bolj bo uspešen. In pa, ker noče se odpovedati določenim dejanjem na račun opozoril iz telesa, najbolj enostavno reši tako, da telo zablokira in s tem si kupi čas. Sam cena, ki pa začne plačevati, pa ta, da čas na njega vedno bolj kaznovalno deluje in zaradi tega vedno bolj trpi in na koncu mu zmanjka časa. Oziroma še bolj pogosto je, da postane pacient, ki mora ogromno čakati. Pravi, mora dati ogromno časa za to, da čaka, in to so večinoma ljudje, ki prej niso imeli časa čakati in se jim je skozi mudilo čim hitreje narediti čim več. Se pravi, glavni problem je to. In iz tega vidika ne more razviti dovolj visoke učinkovitosti uporabe čustev in dovolj visoke čustvene zrelosti, kar pomeni, da se boji prihodnosti ali pa beži od preteklosti. In taka oseba, ki si glih omenil spanje, tudi ko izgubi zavest, ko gre spat, je še zmeraj trda. Sprav, njegova podzavest drži mišice napete in nekdo, ki je trd v spanju, mu noben jogi, niti noben vzglavnik dolgoročno ne more ustrezati, ker se ne prilagaja postelji, ampak zahteva, da se postelja prilagodi njegovi trdoti, kar je pa nenaravno stanje in dolgoročno vodi v težave z spanjem. Druga stvar je pa, da če nekdo spi z povišanim mišičnim tonusom, čeprav ga ne potrebuje v tistem trenutku, je njegovo dihanje moteno, zaradi tega, ker ima jasno najbolj napeto, ima trup. In zdaj visoka povišana napetost mišic v trupu onemogoča učinkovito izmenjavo plinov skozi dihanje, kar pa pol vodi v težave z dihanjem v spanju, od spalne apneje, ki je za en bolezen, ki se povečuje se niti ni bolezen, stanje, ki se povečuje z, mislim, da najhitrejšim tempom v sodobnem svetu. Povemo, kaj je to za tiste, kaj ne vem. Spalna apneja je, da vmes med dihanjem nehaš dihati. V bistvu zgubiš
dihalni ritem se ti za določen čas prekine, zaradi tega, ker enostavno ne moreš vdihniti. Ker logično je to, ne, da zdaj, če ne spoštuješ časa, ne spoštuješ gravitacije, oba na tebe delujeta kaznovalno in bolj, ko delujeta na tebe kaznovalno, bolj si obremenjen, bolj, ko si obremenjen, bolj si napet. Bolj, ko si napet, višji imaš notranji tlak, višji, ko imaš notranji tlak, težji vdihneš, ker za vdih rabiš notranji tlak med nižji od zunanjega, da pač gre plin, da gre zrak iz zunanjosti v notranjost. In zdaj taka oseba, vsak ve, da ko recimo napet pred sestankom ali pa pred izpitom ali pa neki, da težje diha, težje diha, ima težavo z vdihom. In zdaj, če ste takšni, ko greste spat, ne, pol je dihanje oteženo in pa se oseba trudi dihati. Normalno, ne glede na to, koliko ima dobro vzmetnico ali pa vzglavnik, se ne bo zbudila spočita in pripravljena na nov dan in pol pride kava, pa še marsikaj hujšega spet v ozir in pol je oseba globoko prepričana, da ne more brez teh, pač takšna je, da če ne spije 2 kav zjutraj, da pol cel dan čudno, ne gre se pa ukvarjati, zakaj je pa tako, ker je to nenaravno stanje. In pravi, ko recimo raziskujemo, zakaj je takšna in pol recimo z AEQ dihanjem ali pa z AEQ metodo oziroma kombinacijo obeh, včasih tudi z fascijo, osebi omogočaš, da v bistvu to podzavestno zakrčenost telesa zmanjša in s tem manj, ko je podzavestno zakrčeno, lažje diha, lažje ko diha, bolj spi, ne? Ker tudi eno od osnovnih predpogojev za kvaliteten spanec je, da imate nizek notranji pritisk, ko spite, kar je pa pri nekom, ki je sodoben poslovnež, skoraj nemogoče. In tudi, če malo poznate lifestyle bogatejših ali pa bolj uspešnejših ljudi, imajo vsi relativno velike težave s spanjem oziroma spijo zelo malo. Sploh te, ki so najbolj izpostavljeni, ker ima tako visok notranji pritisk, ki ga hkrati tudi sili, da skozi nekaj novega razvija in rine naprej, da ko se mora pa umiriti, je pa tako kot prej, ko sem v kolesarju razlagal, ne, da tudi on se zaveda, da počiva, njegov telo pa zaradi podzavestne napetosti še kar dela. Ali pa pri tenisačih recimo je običajno problem ta, da on more imeti recimo, če je desničar desno stran trupa bolj napeto kot levo, ko igra tenis, zaradi tega, da lahko zdrži udarc žogce v lopar ali pa da žogco pošle na nasprotno stran, ampak ko ga pa gledaš, ko zaključ z igro in ko odhaja s tenis igrišča domov, pa vidiš, da še kar je desna roka daljša od leve, da visi na desno, kar je pa takrat je pa to že nerealno. In tega se pa on ne zaveda, da je tako. In zdaj, ko je tako neki let, pride do težav ali na desni nogi, ali na levi rami, levo zapestje, ima recimo doskrat pol bolečino, čeprav igra z desnim, zato ker je po desni toliko stisnen, da je pol na levi toliko raztegnen. In ga pol leva boli, čeprav je problem na desni. To so glavni izguba, se pravi, če povzamem, največji problem, ki je enak čist pri vseh, s katerimi delam, je to, da ne zaznavajo, ne zavedajo se dejansko dovolj dobro, kakšno je stanje v telesu, zavedajo se pa bolečih posledic neravnovesij v telesu. In zdaj, ker samega neravnovesja ne zaznajo, ne morejo na izvor vplivati, ampak se ukvarjajo s posledicami. In tukaj so pa ljudje izjemno inovativni, sploh danes, ko imate toliko pristopov in načinov, ker je pa tudi na en način odgovorno, da toliko dolgo lahko čakajo, preden se zavejo resnosti problema, da je problem že zelo globok, ker na začetku to easy reši z enim lekadolom, na klofenu vzameš, pa je dober, pa prehraniš ogromen časa, ne? Čeprav, če bi že takrat začel razmišljati, zakaj pa tako trpim, ne? Pa bi že takrat se lotil to reševati, če bi vedel, koliko bi bistveno lažje bilo to rešljivo, ko pride k tebi, ki je star 55, pa je že na pol razpadu.
Ja, meni se zdi danes precej komično, ker jaz sem prišel k vam na terapijo, zato ker sem čutil visok mišični tonus. Jaz še nisem bil v fizičnih bolečinah, ampak sem se zavedel, da visok mišični tonus po nepotrebi na dolgi rok lahko pelje v neke kronične bolečine, kronične probleme. In takrat sem jaz prišel v neki želji po čudežni masaži, ki me bo sprostila in to je to, na kar sem potem prvih nekaj obiskov pri Alešu se samo pogovarjal, sem rekel, ok, s tem pogovorom si nisem predstavljal, da bom midva rešila moj previsok mišični tonus, ampak ja, zdaj skozi razumevanje mi je tudi postalo jasno, kaj so bili vzroki, oziroma kaj so še vzroki za to. Postaja jasneje. Ja, to je boljše. boljše. Ni še jasno. Ja, ja. To traja. Ker to je tvoje notranje stanje, ki ga pač imaš zaradi določenih razlogov. Osnovno dejstvo je, da obstaja, ker ga čutiš, ne razumeš, zakaj ga imaš. Pa je treba odkrivati, odkje je, ker dokler ti ne boš razumel tega, se ne boš upal odpravljati stvari na nivoju telesa in s tem ne boš mogel spremeniti podzavest kot tako. In dokler tega ne narediš, je pa vse v bistvu temelji na tem, ali verjameš ali ne, ali si dovolj odločen, da boš to rešil, ampak spet rešuješ problem brez vključitve telesa, kar pa dolgoročno pomeni, da ne spreminjaš podzavesti to, ko bi jo lahko, in se problem bo ciklično vračal nazaj, mogoče na drugačen način, ampak ne bistveno drugače. Zdaj je razumevanje, jaz tudi svoje učence učim, da je 60% AIKU metode razlaga, 40% so pa vaje, s katerimi pol tiskati je bilo razloženo, začneš razumeti in pol lahko, kot si rekel, v vsakdanjem življenju opazuješ, kje se bi lahko odločil drugače. Recimo, pri sebi se spomnim, da najprej, kaj sem opazil, da sem tekom dneva, recimo, ne vem, sem pisal mail in sem opazil, da sem nehal dihati. Recimo, to je bila prva stvar, da sem recimo za 5 sekund prekinil dihanje. Tako bi spalna apneja. Sem namen tega je bil, da zadržiš, da preprečaš povečanje notranje jeze. Ker zdaj, ko ti ustaviš dihanje, se nivo življenjske energije zmanjša in je pritisk te potlačene energije, ki imamo v trupu proti glavi, manjši. Pa tudi čeljust, se spomniš, kako je bila. Je bilo tako prav zategnjeno, konkretno, da si preprečil zavedanje, koliko si jezen noter v telesu na stvari, ki so se že 100-krat zgodile in bili mim. Zato je ta problem podzavestno. Vzorc ga ponavljaš, čeprav v sedanjosti vzpol več ni primeren. Kako operacijski sistem, recimo, če si predstavlja, da imaš na ta telefon naložeš iOS star iz 2007. Kaj bi z njim počel? Vse telefon bi mogoče celo delal, še nekako, sam rekel, šit, ne. In zdaj si pa predstavlja, da imaš pa podzavest oblikovano v prvih 5-6 letih življenja in po njej živiš, ko nisi v zavestnem, ko nisi tukaj. Ker problem je ta ločena za našo zavest, je to kompleksen sistem, da deluje že po kvantnem sistemu in gre lahko v prihodnost, lahko gre v preteklost, kamor hoče. Podzavest pa telo pa nista to kompleksna in sta lahko samo v sedanjosti. In zdaj, ko tvoja zavest, ki razmišljaš o ne vem čem v prihodnosti, kdo tvoje življenje fura? Podzavest. In zdaj, če podzavest ni updatena na najnovejše želje in potrebe, ki jih imaš, ali pa možnosti, s katerimi si lahko danes pomagaš, da stvar rešiš, ki jih recimo 10, 20 ali pa 30 let nazaj sploh bilo ni, ali si lahko toliko učinkovit, ko bi lahko bil, In ta razkol med kam podzavest gre, ker je pa še ne sem, da je nisem problem, da je podzavest tvoja stara verzija iz otroštva, ampak je v bistvu velik del tvoje podzavesti v bistvu fotrova podzavest, ki si jo dobil od njega v prvih letih življenja, on je bil pa lahko po poklicu čist nekaj druga kot ti in ima v podzavesti čist druge vzorce kot ti,
ti nočeš biti njem podoben zaradi takih ali pa drugačnih razlogov, pa družba ti omogoča, da si danes v eni generaciji lahko čist drug. Še 100 let nazaj bi rekel, kdo je tvoj foter? Ta pa ta, to pa ti ne moreš delati, ker se ne pišeš prav. Ali pa vse v velikih državah je še danes tako, od Kitajske, Indije do kje hočeš. Ne? In zdaj tam takih razlik med podzavestjo pa zavestjo ni, ker jih družba drži v istem sloju. Večino recimo uspešnih podjetnikov, s katerimi jaz delam, so njihovi očetje bili čist neki druga, kot so oni. In njihove podzavesti, s katerimi oni danes živijo večino časa, imajo čist druge vzorce noter, ko pa bi jih njegov sedanji stil življenja. To je do tisto, kar sem prej rekel, da nekdo lahko ful hiter zasluži, pa hiter tudi zgubi. Ne? In obratno, to je vse ta preplet. Ne? In zdaj tvoja podzavest definira, kakšna dejanja izvajaš takrat, ko tvoje zavesti ni v sedanjosti. To je pa pogosto. In pa ti z zavestjo popravljaš, kaj si podzavestno zaribal, ker nisi bil tukaj in zdaj. Ne? Zdaj, če si pa spet preveč zavestno tukaj in zdaj, da skozi zavest, da skozi kontroliraš podzavest, pa težko živiš v današnjem sistemu, ker ni narejen za tako, ker moraš biti dosti odzivni, hiter, moraš razmišljati naprej. In recimo, ko delam z poslovneži, se večino časa ukvarjamo s tem, da definirajo, kateri njihovi podzavestni vzorci so jim destruktivni oziroma jih bremenijo, jih delajo slabše in jih pol skozi IQ spremenijo. IQ ne gre na celostno spremembo podzavesti, dajmo jo pobrisati, pa na nov naložiti, ker to se ne da. Lahko jo pa definiraš skozi vaje, da vidiš, imam, recimo, ne vem, vajo izvajam na tak in tak način, se sam veš, kak si imel sploh odpor do vaj na začetku. Ne? Zakaj si imel odpor do vaj na začetku? Ker ko greš vajo, imaš zavest, podzavest in telo v istem času in na istem prostoru. In to za večino ljudi, ki sovražijo lastno preteklost ali pa so naredili konkretno senzorno-motorno amnezijo, da nimajo stika z njo, da naredijo nek balonček, ali to nas reče mehurček. Ne? Nočejo biti tam, se v bistvu je odnos med zavestjo pa podzavestjo podoben kot pri večini tašč pa snah. Ne? So skupaj v isti hiši, ampak vsaka rada ima svoj mir na svojem koncu in ko pridejo skupaj v kuhno, je pred napetost. In tukaj je podobno. In pa, ko recimo rečem, tukaj imaš opis vaje, vles se, pa je nared, rataš živčen, zaspan, po glavi se ti podi milijon idej, ki jih drugače nimaš, prav vidiš, da nočeš se soočati s tem, kar imaš od spodaj. Sem pa, ko greš čez to, pa lahko opaziš, kakšna ima tvoja podzavest značilnosti in lahko definiraš, ta mi je koristna, ta pa ne. Tako kot na telefonu, to aplikacijo rabim, to bom pa vrgel ven, pa bom dal drugo noter. Ne? In s tem pa spreminjaš tudi podzavestni del sebe, sicer traja, ampak se naredi in s tem pa tudi takrat, ko zavestno ne nadziraš sedanjost, so tvoje delovanje v sedanjosti bolj v skladu s tistim, kar dejansko želiš ali pa potrebuješ. To recimo je in pri poslovnežih in pri športnikih tako, da v bistvu ima jasno željo, hoče biti najboljši, ima vse telesne predispozicije, znanje, tehniko, reflekse, vse, ampak na treningu je super, ko pride pa na tekmo, ga pa vedno nekaj se mu zgodi. In to je tipičen vpliv podzavesti na zavest oziroma na življenje, zaradi tega, ker ima ta športnik recimo noter v podzavesti še zmeraj vzorce, da je nepomemben, da je spregledan, da ga ni noben poslušal, da ko je v prvem razredu osnovne šole mogel deklamirati neko pesmico pred celim razredom, je naredil napako in so se mu vsi smejali in to se mu je ponovil še pol 2-krat, 3-krat, pa je bil celo stigmatiziran, od učiteljice, da on pa zato ni. In zdaj si ti predstavlja takega športnika, ko se smuča po hribu dol in začuti, da bo lahko zmagal. In naslednja misel je pa, shit, mogel bom iti na
televizijo, pa dati intervju, ali pa bil bom naredil mi bojo v Ljubljani sprejem, pa bo tam med 20 ljudi gledali, jaz ne mogo pa neki mikrofon povedati. Ali bo njegova podzavest njem pomagala, da bo zmagal, ali ga bo poskušala ustaviti. To je ful velik problem, ki se ga pa večina sploh ne zaveda, predvsem zato, ker ne znajo razložiti, kako spremeniti odnos zavest-telo, da lahko posredno spremeniš podzavest. To je pa v bistvu IQ, je narejen prav za te stvari. Sam ni pa to prijeten proces za tistega, ki se tega loti. Sam zdaj, če se pa tega ne lotiš, je pa pol tvoje življenje vedno večje trpljenje, ker zdaj si tega športnika predstavlja, da trenira, vlaga noter ogromen časa, ogromen vole, pa takrat, ko bi mogel biti dober, ga pa ni bilo športne sreče. Ker ta športna sreča je v bistvu večino časa neželjen vpliv podzavesti. Ne? Zdaj pod večjim, ko si pritiskom, težji zavestno kontrolira situacijo, bolj si odvisen od podzavesti, oziroma strokovno rečeno, nezavedne kompetentnosti, in če ta ni dobro poštelana, te bo zapeljala drugam, kot ti hočeš iti. In to je v poslu, ali pa v športu, ali pa kjerkoli drugje v bistvu. Sprav bo zmagal, ki je bolj traumatiziran. Ki laži, ki ima drugačen odnos. Se malo se hecam. No. Ja. Ampak mogoče gremo lahko malo na to področje travma. Ne?